V 26. krogu je v Ljudskem vrtu gostovala ekipa Krke, ki doslej še nikoli ni uspelo zmagati v Ljudskem vrtu in za nami je zelo razburljivih 94 minut. Pa poglejmo. Začelo se je s priložnostjo Mendija v 8. minuti. Prvo priložnost so si gostje priigrali v 9. minuti, ko je dobro iz 17 metrov streljal Fuček. Na to smo videli dva dobra slalomista v ekipi Maribora. Najprej Tavares v 12. In na to Mejač v 14. minuti. Lepo priložnost za vodstvo je v 19. minuti zapravil tudi Derviševič. V 22. minuti pa prvi gol na tekmi. Podaja Janže iz kota, najvišji v skoku Marko Šuler in 1-0. Blizu izenačenju so bili Krčani v prvem polčasu v 33. minuti, ko je najprej sprožil Fuček, dobra obramba Handanovića in nato poizkus Kastrevca, ki ni našel poti v mrežo. Po prvem polčasu torej 1-0 za Maribor. V začetku drugega polčasa pa črnih 7 minut. Najprej v 48. minuti izenačenje Kastrevca, in v 52. minuti po igri z roko v 16-metrskem prostoru Maribora vodstvo Krke 2-1 zanesljiv je bil iz 11 metrov Palič. Da je bila mera polna, je zaradi tega prekrška drugi rumeni in rdeči karton v 62. minuti dobil tudi Marko Šule. Na to pa se je začel lov na izenačenje z igralcem manj. Najprej v 73. minuti blizu golu Tavares. V 80. minuti je Luka Zahović zadel vratnico. Nato pa v 82. minuti le na nek način odrešitev. Kdo drug kot kapetan Marko Tavares. 2-2. Vsako tekmo želimo zmago in danes seveda prvi polčas 1-0 je bilo za nas. Jaz mislim, da igramo boljše, ampak ko je igralec manj, je težko, ampak se borimo. Vse igrači so deli, so naredi vse, kar lahko je, plus neke večje, zato lahko mi damo gol na koncu za 2-2. Kot se je skazalo, je bil to tudi zadnji gol na tekmi, delitev točk torej v Ljudskem vrtu, s katero so lahko veliko bolj zadovoljni nogometaši Krke. Nič ni kazalo na te 5 minut, da bi se lahko zgodil, bom rekel, nekakšen blackout, ker je vse vodilo v našo smer.
90 minut može biti kontinuiran, da te nasprotnik znoje, zato smo tudi začeli vse tekmo s tremi napadalci, da bi prišli do nekega, neke prevlade, kar nam je nekako uspelo, ampak nažalost nismo bili dovolj skoncentrirani v fazi napada.